ocenjujete trenutno stanje v državi, napovedani varčevalni ukrepi, zdi se, kot da bo šlo zelo na tesno, tudi sindikati so že na nogah. Je to res tako potrebno tako ostri rezi? Jaz mislim, da so, ne? Glede na to, da smo v taki situaciji. Če bi bilo v Sloveniji še kaj zadeliti in še kaj zapogajati, potem bi bila verjetno bi bil pogovor lahko čisto drugačen. Ne? Jaz celo menim, da je Slovenija na zelo prelomni točki razvoja, podobno kot je bilo v začetku 90-ih let, ko je bil resnično potreben en splošen družbeni konsenz o tem, kako naprej, takrat smo rekli, v demokracijo in samostojnost. Danes moram reči, rešimo socialno-ekonomske težave in napravimo en taki splošen družbeni dogovor, skupaj seveda s socialnimi deležniki. Oni bi morali tu kooperativno sodelovati še zlasti zato, ker so številke na mizi. Ker če denarje ni, potem tudi ni veliko muzike in je težko karkoli deliti in še dvigati ali pa ohranjati določene socialne standard ali pa nadstandard, ki smo ga živeli v neki zlati dobi slovenskega razvoja, recimo 2004-2008. Situacija je pač takšna, da lahko uporabimo samo toliko, koliko zaslužimo. Ne? To je dejstvo in to je neka maksima, ki se držijo tudi druge vlade, tudi druge države, tudi socialdemokratsko usmerjene. Ne, to preošto, to pregloboko, naenkrat v enem letu tako ošto zarezati. Kako ošto, to morajo povedati eksperti in za njimi ponavljati politiki. Oni imajo točne izračune, točno lahko predvidijo, dokje je poraba možna, dokje ne. Verjamem, da letos še ne bomo mogli toliko ustvariti, kot bomo porabili, zato bodo potrebno še dodatno zadolževanje, ampak postopno moramo ustvariti pogoje, da bomo lahko rabili samo toliko, kot zaslužimo. To je enostavno rešitev. Glede na to, rekli ste, v začetku 90-ih je bil vseeno nek zagon, se je šel nekaj noga, pač predvsem to bila je neka predstava o pozitivni, lepi prihodnosti, zdaj tega ni. Ja, zdaj lahko vsi skupaj ustvarimo eno tako predstavo, o kateri govorite. Ne? Ne samo politika, tudi gospodarstvo, tudi mediji in vsi imajo tu eno pomembno vlogo pri ustvarjanju nekega izhoda iz nastale situacije. Ne? Kriza je res huda in dejansko morda se še ne zavedamo in ta hip je bilo zelo pomembno, da jo poskušamo vsi oblikovalci javnega mnenja, vključno z mediji, predstaviti takšno, kot je, torej stvarno, realno. In potem bodo ljudje tudi lažje spoznali, da so pač potrebni določeni drastični ukrepe. Meni je to hudo, da je prišlo tako daleč, ampak takšne so dejstva. Ampak dani smo podobne argumente poslušali ob referendumski kampanji, referendumski. Podobne argumente, čas je hudo bilo, treba ukrepati. Tisto, kar je bilo takrat ponujeno kot pokojninska reforma, ni bila pokojninska reforma. Ja. Hvala.